Resnica boli, resnica osvobaja, kaj je res in kaj ni, izveste pri nas, kaj je prav in kaj ne in kaj se sploh dogaja, povemo vam vse, saj imamo obraz. Kdo vam laže, komu noc se zrak suspe, kdo vam laže, komu sploh ne smeš verjet. Smrtna duša je, Boris vam odgovori. Drage državljanke, dragi državljani, spoštovani davkoplačevalci, dober večer, oddaja Kdo vam laže, petek zvečer, dan, ko bodo ukinili narodno-zabavno glasbeno oddajo na nacionalni televiziji. Zato Prva TV, ki prihaja k vam in je že pri kabelskih operaterjih, vam lahko napovem, da bo od 24. novembra naprej na Prvi TV ob petkih ob 20. uri oddaja ob sočku s harmoniko, ki bo nadomestila Slovenski pozdrav, ki so ga ukinili na nacionalki. Vrag ga vedi zakaj. Vemo zakaj, ker gre za fašistično glasbo. Diatonična harmonika je namreč tipičen fašističen instrument in ga je treba umakniti iz nacionalne televizije. Prva TV pa izkorišča prostor in prinaša narodno-zabavno glasbo oziroma oddajo tudi v petek zvečer, tako da boste lahko od 24. decembra naprej vsak petek ob 20. uri spremljali tudi to. Nacionalka sicer pobira 12 evrov in še nekaj od vas vsak mesec, pri nas pa to dobite za ston, ne pri nas, zdaj na Prvi TV, ki jo seveda jaz z veseljem promoviram, ker gre za prvo slovensko televizijo, zabavno televizijo, kjer bo slovenska glasba, slovenska zabava, nič ne bomo tujih licenc kupovali in tako naprej, počase bomo razvijali, ker seveda nimamo 120 milijonov na leto, bomo pa, začeli se bo z obsočku s harmoniko, potem bodo od ponedeljka naprej glasbene lestvice, glasbena lestvica narodno-zabavne glasbe, glasbena lestvica popularne glasbe, dodajali bomo potem še kviz, pa karaoke in tako naprej, vse boste videli in boste v kratkem tudi najdeli na spletni strani prva.tv, ki še ni aktivirana, bo pa aktivirana prihodnji teden. Toliko nekoliko reklame za našo Prvo TV, ki jo najdete pri vseh kabelskih operaterjih, malo poišče, zdaj le iz glave, mislim, da T231, Telekom 625, Telemach 507 in A1 316. Mislim, da sem kar zadev. Poište, če ne najdete, kličite operaterja, mada je tam. Zdaj pa gremo na resne politične teme. Marko Puš, urednik portala nova24tv.si, je bil po hitrem revolucionarnem postopku obsojen na zaporno kazen. Resno, zaradi tega, kar je nova24tv objavila o falili. Režija imamo sicer naslov, ampak zakaj gre? Objavili smo naslov, ki smo ga dobili mimo grede, ker ona je kandidirala, ona absolutno javna osebnost je kandidirala na pri Gibanju Svoboda in sodba brez obravnave, brez možnosti zagovora, brez možnosti, sploh ni bilo glavne obravnave, Marko Puš je dobil en mesec zapora, sicer pogojno, pri prvi naslednji napaki ga bodo zaprli. To je tak napad na novinarsko svobodo, da bi mogli vsi v luft leteti, od Vere Jurove, Sofije Intveld, Tanje Fajon, ne vem koga še vse, da boste vedeli, Nina Kodra Balantič je sodnica, ki je to sodbo podpisala, ki dela za Goloba, zato ker ga pač Nova 24TV kritizira njegova dejanja, razkriva njegove laži, razkriva njegovo nesposobnost.
tožilka pa Maša Podlipnik. Maša Podlipnik je pa tožilka, ki je ugotovila, da je Vuk Čosič, ki je vandaliziral poslopje kulturnega ministrstva in ki je delal neke performanse, da je šlo to zgor za umetniško izražanje in da s tem ni nič narobe. Maša Podlipnik, tožilka, ki je po hitrem postopku dala obsoditi in Kodra ga je pa obsodila. Lejte, sramota, katastrofa, to se 45. leta dogajalo, hitra sodišča za medije, ki ne hvalijo Roberta, njegovo veličanstvo Roberta Goloba in predvsem Gibanje Svoboda, ker je Fajla Pašič kandidirala na listi Gibanja Svoboda. Državna volilna komisija je objavila njene osebne podatke, zaradi tega želijo strpati v zapor Marka Puša, predtem že Jožeta Biščka in tako naprej. To je ta svoboda. V svobodi moraš paziti, kaj delaš. Ampak mi se ne bomo dali, ustrajali bomo, Marka bomo zaščitili, tako kot vse naše novinarje. In se ne bomo dali. Bolj, ko bodo zategovali, bolj, ko bodo, na koncu nas bojo že ne samo zapirali, še streljali. To smo že videli v teh prostorih in to je resna grožnja, ki se jih bomo uprli z vsemi možnostmi. No, zdaj pa gremo na tisto, kar vas bolj žuli neposredno. To je evidentiranje delovnega časa, štempljanje, ki se reče, kar od ponedeljka naprej se bo na veliko štempljalo po gostilnah. Ampak Matjaž Han je po 6 mesecih ugotovil, da je zakon slab. Uglejmo. Ta zakon je žal narejen tako, da je neizvedljiv. Najprej podjetja ne vejo, kako in na kakšen način naj to zadevo realizira in tudi delavci bo imeli s tem absolutno probleme. Mi imamo že tako ali tako ta moment veliko težav, govorim in gospodarskih, ekonomskih, in se mi zdi, da ni v redu, da sprejmemo nek zakon, naredimo sam neko kljukico, da smo ga sprejeli, v bistvu je pa neživljenjski. Zato sem jaz v teh dneh dobil neizmerno veliko klicev, ne na politične stranke, osebno na mene, in jaz mislim, da je jutri potrebno na nek način na koaliciji odpreti to zgodbo, zakon mogoče nevelirati, narediti življenjskega, reči, mogoče smo tle naredili napako in popravimo to, kar smo evidentno za moje pojme naredili narobe. Ja, zakon je neizvedljiv, takšen je, da ga treba spremeniti, naredili smo napako, bla, bla, Matjaž Han, mojster sprenevedanja, gre seveda za bebav zakon, zakon, ki ne sodi v 21. stoletje. Načini dela, kako se dela, so popolnoma drugačni, kot so bili v preteklem stoletju in to štempljanje, maltretiranje ljudi, da morajo na malco pisati malco, vse izhode in tako naprej. Katastrofa, sramota, nobena korist od tega ne bo imeli delavci, še manj pa delodajalci. Gre za to, da bodo lahko zajebavali dobesedno in maltretirali tiste, ki jim ne bojo všeč. To je še en zakon, ki bo recimo bojo prišel tukaj na novo in bojo ugotovili, o, novinar je bil pa del v službi, vemo, da je novinarsko delo specifično drugačno in to je zgolj zato. In Matjaž Han je ugotovil, da je to brez veze in da bo treba spremeniti, ampak Luka Mesec pa pravi kaj? Luka Mesec pravi, da bo zakon se s ponedeljkom uveljavil in da ni nobenega razloga, da bi ga spreminjali ali pa suspendirali, ne? Zakona o evidencah ne bomo ustavljali, je rekel Luka Mesec, tako da kaos v vladi, en minister eno, drug minister drugo, to je tako kot smo že navajeni, cirkus, to je teater absurda, to so vsi zgubljeni, to kokura brez glave leta. Je pa Luka Mesec rekel, da ne bo inšpekcijskih nadzorov 3 mesece, kar je sicer v redu, ampak to je nasprotju z zakonom in Luka Mesec spet kršil zakon. Tako da juhej, juhej bi rekli neumnost na neumnost, kaj dobimo levo vlado. To tako je. Ampak pa so pa vprašali Simona Maljevca, zakaj se pa on ne štemplja? Vete, kdo je Simon Maljevac? To je minister za svetlo prihodnost, za v bistvu sončne, na sončni dela in tako naprej. Kaj je rekel? Zakaj se pa vi ne štempljate? Jaz sem funkcionar. Jaz sem pa funkcionar, tako da meni se ni treba, ne? Vi raja, delavci se štempljajte, jaz sem pa funkcionar. Ne? Take zakone sprejema ta vlada,
puste Roberta Goloba, upam, da je uspešno prestal operacijo, da nekaj hujšega, da se bo lahko vrnil in vodil to katastrofo naprej, kakorkoli se temu lahko reče vodenje. Sem že večkrat povedal, ni problem Robert Golob, problem je ta totalno katastrofalna koalicija, volivce so nategnali 24. aprila, da so zvolili to bedarijo in zdaj to bedarijo moramo gledati. In funkcionarjem se pa ni treba štemplat, ne, ker navadni delavci se pa morajo. Tako da, to je to levica, štemplanje za vse, ne zgolj za privilegirane, so rekli in nažgal delavca spet z nekimi neumnostmi, da zgublja čas. No, Robert Golob, kot sem že rekel, gre na operacijo in kaj se bo zgodil, ko bo šel na operacijo? Robert Golob gre na nujno operacijo kile, na domešču ga bo pa Luka Mesec, pogledajmo to. Tokrat pa ga čaka nujna operacija kile. Jaz bom se v naslednjih dneh malo umaknil iz javnosti, tudi zaradi tega, ker imam en manjši operacijski poseg, ker se mi je nič takega ni, gre za rutinsko operacijo, bom pa pod narkozo, tako da tudi zaradi tega ne bom mogel dajati izjav par dni. Ja, Robert Golob gre na operacijo kile, sem prebral na Twitterju, ne, če preveč dviguješ davke, ti poče kila, v glavnem dobiš kilo, če dviguješ davke in davke preveč dvigujejo. Na domešču ga bo pa Luka Mesec, pravnomočno obsojen na sodišču. Zdaj imamo predsednika vlade, ki je obsojen, tako da so se zgražali, ker je bil poslanc, pa se je pol izkazali, da ni to pa pravnomočno in ne bo pritožbe. Vlade, jaz upam, da to ni beg Roberta Goloba, da ni to zdaj nekak častni umik, da bodo lahko prepeljali enega drugega, ki bo novi up levice reševal to katastrofo, ki se reče leva vlada. Res navijam za Roberta Goloba, da ozdravi, da se čim prej vrne na predsedniško mesto, ker je treba dvigovati demokrate in to, da ljudje vse bolj podpirajo demokrate in Janeza Janšo, zato je najboljša kampanja Robert Golob, Simon Maljevac, Luka Mesec, Tanja Fajon, da ne naštevam naprej, Asta Vrečko, ne dovoliti, da jih skinejo, pa da pride nekdo drug, ker ne vem, če bo tako dober, kot so teli. Ja, je pa koalicija se odločila, da bo obračunala s korupcijo in sicer ne tako preko policije, ki jo obvladuje, ker jo je pač si podredila, ampak preko parlamenta z nekimi priporočili, kot da ne bi bili v vladi. Koalicija sprejema priporočila vladi. Dajmo pogledati. No. Korupcija je tudi vplivanje na kadrovanje, je tudi vplivanje na delovanje ali pa nedelovanje nekoga, tako v javnem sistemu, kot v družbah povezanih z javnim sektorjem ali pa zasebnim kapitalom. V korupciji sta vedno dva ali pa trije. Ponosen sem na to, da sem zaslišal Tatjano Bobnar in ponosen sem na to, da sem zaslišal Boštjana Lindava. In ponosen sem na to, da sem lahko izval to, kar sta povedala. In to je eklatanten prikaz tega, kam korupcija vodi in kam sprege v politiki vodijo. Torej, imamo to ugrajeno v gene, ali kaj, smo mi normalni. Pa se dajmo pogovarjati, no, dajmo, ljudje. A bomo skrivali to v predale, ali ne bomo? Na smeh mi gre, saj vidim po smehe. Hvala, lep pozdrav. Ja, to je poslanec Svobode, ki je javno priznal, da so oni gonilo korupcije, da je to, kar sta povedala Lindav in Bobnarjeva, jasno, da gre za korupcijo in poseg v policijo in v glavnem sesul svojo vladno koalicijo. Govoril je, ve se, kje se dogaja korupcija. In ko koalicija skliče razpravo o korupciji, korupcija se zmer dogaja na oblasti. V opoziciji ne moreš biti koruptiven. Kako? Nimaš vzvoda oblasti, ne moreš nobenemu nič dati. Vlada daje, no in zdaj so oni priznali, da je to bilo koruptivno, kar je, sta govorila Bobnareva in Lindav, in da so oni prekoritu in da imajo to v genih
in da si ne more pomagati. Ne? To je v bistvu nekako opravičilo za korupcijo. Mi imamo to v genih, ne moramo si pomagati in potem se še nasmeji, adijo in gremo naprej. In da je temu res tako, je Emilija Stomenova duh, ne, ki je naročila za 6 milijonov nekih računalnikov, ki so neuporabni, ampak to še ni vse. Vidimo, da je nadaljevala z temi neumnostmi in Emilija Stomenov duh je tipičen primer koruptivne osebe ali pa ministrice, ki prireja razpise in da tudi denar svoji doktorski študentki, ki sta frendici, ali kaj, kako se že temu reče, lejte, 6 milijonov za neke stare računalnike je dala in tako naprej. Tako da to je to, o čem je govoril tale poslanec Gibanja Svobode, ki niti ne vem, kako se piše, bi se mogel pozanimati, bi se spodobil, ampak te od Svobode so vsi bolj neopazni, ne, seveda razen Tamare Vonta, pa bivše članice Mojce Pašek Šetinc. No, in potem smo zvedeli še to, da je KPK, to je protikorupcijska komisija, ugotovilo, da je 5 trenutnih ministrov te vlade delovalo koruptivno. Ja, kar 5 jih je ravnalo koruptivno. Recimo zanimivo, da minister za notranje zadeve, pa ministrica za pravosodje, mislim, noro, ne? In zdaj razumemo ta sklic seje, to je bila v bistvu neke vrste autorefleksija. Gibanje Svoboda je hotel govoriti o korupciji v lastnih vrstah in vidimo, da je na pretek, to se kar ne more nehati, koliko je tega. Tako da bravo, Gibanje Svoboda, pokazali ste na ta prave. Zdaj pa treba ukrepati, ne, sam kako, če imamo depolitizirano policijo, ki ne sme ukrepati proti svojim, ker so pač noter nastavili svoje kadre in govorijo, kaj smejo delati in kaj ne. Tako da smo v eni veliki zagati, čeprav je res te poteze o razprave o korupciji ne razumem. V bistvu je bila to neke vrste samo ovadba, so rekli v Svobodi, dost smo kradli, dejmo se naznaniti javnosti in policiji, upam, da bo policija ukrepala, tako da lahko gremo naprej. In naprej gremo tako, a veste, kaj je pred volitvam, pa tudi pred volitvam v Italiji, ko sta Tanja Fajon pa Robert Golob govorila o tem, da je Giorgia Meloni fašistka oziroma da v svojih vrstah fašiste in da je treba biti previden, da je treba to preprečiti, ker to je pa res grozen, če bi imeli predsednico vlade v sosednji Italiji fašistko. No, zdaj pa šel Robert Golob v Rim in se prilizval Melonijevi in nerodno stopical tam na spremenu, ta je res zgubljen totalno, meni se res že smil. Ampak poglejmo, ne bom jaz preveč razlagal. Kaj, če v Italiji zmagajo Giorgia Meloni in stranka Bratje v Italiji, v kateri mrgoli neofašistom? Ne bo fajn, to je sosednja država, ben si ne želi fašizma ali pa nacionalizma. Gospod Golob, vi ste tam zmeje. To se ne bom hecil, ker je resna stvar. Ne, seveda, ste znači hecem. Spremljamo zelo pozorno, tudi z zaskrbljenostjo. Robert Golob se takole objema s fašisti. Lejte, itak skos lažejo, se sprenevedajo. To vemo, mi smo že pisali, Giorgia Meloni ni nobena fašistka, niti tam nima fašistov noter, je predsednica vlade, ki jo treba spoštovati in imeti normalno odnos. Dobar, Robert Golob pretirava s tem svojim početjem. Ampak to je ta vlada. To je ta vlada, ne? Se ne bom ukvarjal z Golobom, pa morem, ker tole je bilo simpatičen, kako se je izgubil tam na rdeči preprogi, pa kako se je objemil z Melonijevo fašistko po njegovo. Bolje problem to, recimo, Levica, Luka Mesec. A se spomnite tistih obljuba 30 tisoč stanovanj, pa pol 2000, pa 3000 na leto? A se spomnite še tega? Dajmo pogledati en posnetek. To se jaz malo sposodim iz Twitterja, je pa zanimivo malo obujati spomine. Tako da treba bo aktivirati državo, zgraditi 30 tisoč najemnih stanovanj. Kdaj že zdete graditi stanovanja ta? Lopate bomo že pripravljene. Upamo, da bomo skupaj lahko zagnali naslednje leto gradnje 2000 novih stanovanj. Postavljamo sistem, ki bo zgradil
približno 2000 javnih stanovanj vsako leto ni utopija. Cilj pa je, da vzpostavimo, možnosti, da do konca mandata ustvarimo stroj, ki bo zgradil 2000 stanovanj na leto. 3000, pardon. Moj predsednik vlade popravil. Ki je še bolj optimističen kot Luka Mesec. Mi nismo tukaj zato, da bi se prepirali, kdo bo imel kakšno funkcijo, kdo bo kje sedel. Mi smo tukaj zaradi rezultata. Bravo, ne? Ob 30 tisoč stanovanj, pa 2000 na leto, pol je predsednik popravil 3000 na leto. To pomeni, zdaj so leto pa polna oblasti, pa ajde, da prve pol leta niso nič naredili, se pravi eno leto na oblasti, 3000 stanovanj mogli biti zgrajenih. Koliko stanovanj je pa dejansko bilo zgrajenih? Govorimo iz javnih stanovanj. Kaj mislite? 3000, 6000, 10000, 30000 ali nobeden? Ja, noben! Itak da ne! Ker to so mojstri za blef, ne? Prodajajo neko svobodo, pa rešili vas bomo zlobnega Janše, ki vas je pošilil na dopust, pa ki vam je dajo dodatke, pa tako naprej, ki ste med covidom doma ležali, pa prejemali plačo, pa tako naprej, ne, ta Janša je res grozen, pa dvigoval je pokojnine, pa ne vem kaj še vse, ne, to smo vam, mi vas bomo pa obdavčili, mi vam bomo obljubljali 30 tavžno stanovanj, pa potem nič ne bomo naredili, pa še kaj lahko naštevam. Lejte, to je katastrofa. Na volitve je treba biti, pa dajte biti enkrat pametni, ne nasedati na što se. Pršel bo nov obraz, ki ga bojo oni pripeljali. Lejte, isto sranje bo. Ker zmeri so isti. A ste videli? Vrgli ste ven Bratuškov, vrgli ste ven Šarca, skoraj ste vrgli Luka Meseca, pa vsi prilezijo nazaj. To je kap plevel. Bolj, ko ga trebiš, bolj so nazaj. Tako da na naslednjih volitvah ne narediti napake, ker če ne boste spet dobili Šarca, Bratuškovo Meseca, Tanjo Fajon in tako naprej. Vse en, kdo je obraz. Lejte, to je to, kar imamo. In rasturajo državo, posegajo v policijo, tako kot nobeden. In Tatjana Bobnar, ki je pričala pred komisijo, obtožila predsednika vlade, da je neposredno posegal v kadrovanje na policiji, pa so pa prišli Tina Heferle, pa ne vem kdo še vse, pa so rekli, da to ni res. Evo, poglejmo, kaj pravi Večer. Tatjana Bobnar je rekla, da so priče pred preiskovalno komisijo govorila neresnico in zato predložila listinske dokaze, dokumente je prinesla, da so lagali. Zakaj so lagali? Zato, da so zlezli Golobu v rit, zdaj je napaj kilo dobu, zdaj mora pa na operacijo. Ne mu lest v rit, ki bo kilo dobu. Paste ga. Hočemo Roberta Goloba, da je do volitev predsednik vlade. Ne bomo dovolili, da je kdorkoli drug. On je zmagal na volitvah in on mora pelati vlado in nehite ga menjati od odzadi. Mu je pa treba lest nekam, sam paste, da ne bo se mu zdravstveno stanje zaradi tega močno poslabšalo. Tako da, prosim, evo, tisti, ki so prišli od Poklukarja naprej brand Goloba, češ da ni posegal v kadrovanje, seveda je in to zato ima Tatjana Bobnar listinske dokaze. Zelo zanimivo. Ampak važen je, da ta vlada učinkovito vodi to našo državo naprej, in da smo med rekorderji po inflaciji. Zdaj lahko pogledamo graf. Mislim, da smo tamle, če dobro vidite, ene peti od ne vem kolikih držav po stopnji inflacije. Bravo mi. Inflacija gre v nebo, vsaj v nečem smo zelo dobri. Je pa pomembno, da kljub temu, da imamo zelo visoko inflacijo in zelo nizko gospodarsko rast, je pa košarica najnujnejših življenjskih potrebščin se spet pocenila. Bravo, jaz sem že, to gre še kar cene, jaz ne vem, kako da še ni zaston. Ampak inflacija pa v nebo. In zato ne bo usklajevanja, upokojenci bodo dobili 1,8%, srečno pot, medtem, ko bodo javni uslužbenci dobili nekoliko več, zato da ne bi štrajkali. Delavci pa itak nič razen dodatnih davkov. Na robe svet, gremo v maloro, kriza prihaja, kmalu boste videli, kako bo. Elektrika 38% dražja, lahko naštevam. In ta vlada je uspela spraviti Slovenijo v sam svetovni vrh.
in smo prvaki, potem koliko kolikšen odstotek zaposlenih prejema manj kot minimalno plačo. Se upravičujem, ker je tole v hrvaščini, vidite tamle Slovenija ponosno na vrhu, ta vlada nam je zagotovila, da največ Slovencev med raziskanimi državami prejema manj kot minimalno plačo. To pa je uspeh. Moram reči, da to so se neskončno potrudili in jaz sem ponosen na našo vlado, da nas spravlja v revščino. Res, da je minimalna plača nekoliko višja kot nekje drugje, ampak večina 15% jih prejema minimalno, manj kot minimalno plačo. Važen, da imamo mi levičarje, ki skrbijo in se borijo za delavce, da jim rihtajo, da se morajo štemplat, zdaj plače imajo pa niže. Ukinjen so bile davčne olajšave, da bi ljudje več dobili, se vse in koliko ima bruto plačo, važno je, koliko dobi, ampak ne, za to skrbi Tanja Fajon, za to skrbi SD, za to skrbi Levica in seveda Gibanje Svoboda pa nosi zastavo in zastavonoša pri tem, da se delavca nabriše, kjer se ga lahko, pa hrače upokojenca, tiste, ki delajo, ki ustvarjajo, ali pa so delajo in ustvarjali, je treba se sud, ker kaj se pa grejo. Treba je biti. NVO dobiva denar za to, da si na braniku, da braniš, da ne bi prišel Janša, pa da bi te ljudje začeli bolj živeti. No, in da je res vse v malori, je povedal tudi Davorin Kračun, predsednik Fiskalnega sveta. Poslušmo to. Vlada bi morala pred današnjo razpravo o spremenjenem predlogu proračuna za 2025 in jutrišnjo razpravo o spremembi proračuna za 2024 prikazati pričakovane javnofinančne učinke dodatno sprejetih ukrepov. Vendar to ni mogoče tudi zaradi njihovega vpliva na makroekonomske podlage. Zato so proračunski dokumenti, ki jih je ocenjeval Fiskalni svet in o katerih odločate danes, brezpredmetni. Tako ravnanje vlade pa je nedopustno in neprimerno z vidika kredibilnega proračunskega načrtovanja. Pa še to. Zdaj pa še Fiskalni svet rekel, da ne znajo. Mi pa itak že vemo, da ne znajo. In glejte, da pa sem nehal norčevati, ker je situacija neskončno resna. Res je resna. Naše zunanje trgovinske partnerice so v recesiji. Izvoz nam upada. Naročila v gospodarstvu padajo. Mi pa imamo vlado, ki se ukvarja sama sabo. Ki uvaja štempljanje. Ja, res bomo bolj živeli, če bomo se tamle štempljali. To je nevarno. Kaj znajo? Podredili, osvobodili so si RTV, uničujejo Novo 24 TV, uvajajo neke birokratske ukrepe, od katerih noben nič nima. Denar za poplave stoji na računih in čaka, da ga bojo dobili tisti, ki ga rabijo. Ljudje, ki so poplavljeni, so obupani. Upokojenci kljub najvišjih inflacij v Evropi ne dobijo uskladitve. Davki se višajo, nabijajo nam neke dodatne prispevke in tako naprej. Kaj češ lepšega? Tako da, dragi moji, drage gledalke, dragi gledalci, dragi državljani, davkoplačevalci in tako naprej, pejte naslednjič na volitve in spet zvolite na obraz. Bravo, lejte, vsakič gre na slabš, zdaj je pa katastrofa. Kaj še lepo, ko bojo volitve, pa bote šli, pa bote rekli sam, da ni Janša, ker Janša nam grdo tvita. Kaj vas briga, koliko on tvita? A imate vi kaj več ali pa manj v žepu zaradi tega? Golob ne tvita, pa nas sili v revščino. Kaj bi raj videli, da tvita, pa da bolj živite, ali da ne tvita, pa gre vsak dan slabšo revščino? Briga vas za tvite, pa za ne vem kaj.
hočemo predsednika vlade, ki bo znal to državo popelati, niso lahki časi, vojne so okoli, kriza prihaja, ne pa da imamo enega šalabajzerja, ki se svaljka po razno raznih sprejemih in tako naprej. Dosti je bilo. Drage državljanke, dragi državljani, želim vam en lep, čudovit vikend. Vidimo se ponovno v ponedeljek. Lahko noč. Ciao.